Lepo pozdravljeni v podjetniški oddaji. V današnji govorimo o gradbeništvu in osvetljujemo pasti dela naših podjetnikov v Avstriji. Obiskali pa smo tudi tri podjetja. V pogovoru predstavnik skupine za čezmejno opravljanje storitev v Avstriji na Mariborski obrtni zbornici pove, da je Avstrija do slovenskih storitev zelo mačehovska in neprijazna. Ob tem pa gradbeništvo na našem območju tudi ni preveč rožnato. Področje je še po letih krize zdesetkano, a se počasi slednje le pobira. Razrečeni izpred, koliko nas je bilo pred 10 let, zdaj se gradbeništvo delno letos malo prebuja, pa ljudje si upajo spet investirati pa nekaj delati. Tako da je v nekih novih povojih, da upajmo, da bo to štartalo nekam. Zdaj neki začetki se opažajo, da se nekaj več dela, da upajmo, da bo ta krogla se dalje vrtela. Je tudi več, bom rekel, naročil, ali je bil problem tisti, da je država zaostavljala, tako rekoč državo, z tem, da ni nikjer vlagala? Sigurno je vlagan premalo v ceste in infrastrukturo tega in v večje projekte. Bom rekel, zdaj nekatera mesta se po svoje trudijo, teda so neke svetle izjeme. Na splošno mislim, da tudi če se pelješ čez Slovenijo, vidiš, da kar manjka nekaj, da bi žarela pa bila neka svetla točka Evrope, ne, če zdaj celo Evropo skupaj tegneš, sploh če mislimo biti neki turistični, teda mislim, da to manjka. Zdaj so neki privat osebe, ki se trudijo zgraditi sebi lastno hišo ali pa neka manjša podjetja, ki bi naredila hiše za trg, ne, zdaj tudi banke se trudijo skrediti, teda so nekako malo poštartali to delo v gradbeništvu, da si upajo spet graditi, pa investirati, pa prodajati, pa iti na trg. Ne. Na nekaj časa si niso, problem so še nizke cene. Je to ta problem, ko se pogovarjate s kolegi iz sekcije, ne, ja. da si niso upali, zato ker ni bilo, bom rekel, plačevanje urejeno, ali kaj je največji problem bil? Ni bilo povpraševanja. Ne. Povpraševanje, tisti ljudje, ki so kupovali, je bilo mišljenje, da so cene previsoke. Ne. Teda so tudi ljudje čakali, kdaj bo vse skup nižsko, ali pa še nižje padlo, ker so bile take napovedi po televiziji, pa tak, da so si tudi marsikdo premislo, ko je mislo. Ampak je zdaj en optimizem? Zdaj je neki optimizem, malo so cene tudi tak nizke, rečimo, kvadratnih metrov, da težko zgradiš to, da boš na trgu nastopil dejansko, pa firmo razvijal, pa si nove stroje kupil, pa ja, so cene take, da še to ne moreš čist realizirati, pa na teh cenah firmo postavljati, pa razvijati. Ne? Ja, posledično so seveda ljudje morali oditi v tujino. Ne? Ja. Zdaj se pa tu pojavljajo težave. Ne? Vi ste tudi v tem odboru, ne, za čezmejne torej sodelovanje. Kje so največje težave, recimo, ko gre naš obrtnik v Avstrijo? Mislim, v Avstriji nam sploh ne, ali pa se trudijo, da nam ne bi dovolili delati. Ne? Teda je problem tam že sploh montaža lastnih izdelkov, kaj še le, pa da bi se samo dela, ne, se pravi podjetja, ki se ukvarjajo z montažami ali pa z izgradnjo hiše, imajo zgoraj, so skoraj onemogočeni, da se kaj dela, ne, če že nam onemogočajo, da bi lastne izdelke vgrajevali, ne, kar potem tudi zaustavlja trgovino. Ne, mi, če hočemo tam prodajati, moramo biti tudi prisotni na trgu z montaža. Ne. Da se nekaj pokaže. Ne, teda, kje so rešitve? Da se Slovenija na zadnje noge postavi, pa se upre Avstriji, kaj že dolgo se deremo. Ne, sploh je to hecno, da nam Avstrija več proda, ko mi njim, pa oni nam pogoje postavljajo namesto mi njim. Ne. To ni nobene logike. Ne, in dokler tu ne bojo probali njih vstaviti, pa se potem zaradi tega vsedli za eno pogajalsko mizo, Bo je tu vloga zbornice dovolj učinkovita, bom rekel, tako obrtne, kot verjetno tudi gospodarske? Obrtna zbornica se trudi, koliko lahko pač doseže njihov glas, ne? Zdaj ne vem, kakih gor tudi ne morejo premakniti, ne? Kar bi se moglo zgoditi, gospodarska zbornica je več ali manj, se nič ne dogaja. Ne? Tako da ne vem, kdo more potrpljati po rami državo, da se bo zbudila pa za svoje otroke
nas nekaj naredila, da bomo lahko delali pa prodajali, pa se trudila, da bi čim več prodajali. Ne? Kaj bi sporočili politikom kot obrtnik? Kaj pogrešate, kaj želite od politike? Da nas podpre v tem, da lahko, da bi reč delali čim več, pa čim boljše, ne? Pa čim več izvažali, pa imeli čim lažje pogoje. Ne? Tem boljše bomo vsi skozi prišli pa živeli, pa zaposlovali, pa si vse to, kaj si želeli uresničevali. Ne? Tudi nižje davke? Tudi nižje davke, ja. Ne, ampak zdaj jaz razumem, da se na vseh področjih ne da naenkrat tega reza narediti, ne, ampak zdaj nekje pa moramo začeti, ali so pogoji lažji, ali so pridobivanje dovolen lažje, ali pa vse skupaj, da traja krajši čas, ne. Teda nekje moramo začeti korak po koraku, da bomo prišli na pravo smer. Ne? Hvala lepo za pogovor. Hvala. O tem, kako pomembne so inovacije, ki dajo uspešnost, priča podjetje Ink Klan iz Maribora. V 34 letih je Ivan Klaneček eden izmed vodilnih v inovacijah, sicer pa podjetje deluje v dveh poslovnih enotah. Prva deluje na področju projektiranja požarnih elaboratov, energetskih izkaznic in inštalacij. Druga pa se ukvarja z gradbeno tehnologijo, izvedeništvom, cenilstvom in inovacijami. So dobitniki vrste nagrad na področju obnove kulturne dediščine in za področje gradbene tehnologije. Prioriteta pa so seveda inovacije in razvoj. Mi razpolagamo preko 60 inovacij. Eno tretjino je patentiranih, dve tretjine so blagovne znamke, nekaj pa nismo niti prijavili, ker so tako komplicirane, da že trajajo 30 let in še jih noben ni kopiral, ni mogel kopirati, ni znal. Zanimivo, da ste veliko nagrade dobili na področju obnove kulturne dediščine. Kako to? Ja, ko so razpisi, se mi prijavimo na razpise, na vseh mogočih področjih sveta, ker imamo mi Evropa, Azija, Afrika, Amerika, vse, cel svet. Dobili smo pred leti 3 nagrade iz 2 koncev sveta. Ne? Tako da, s tem se pač okvarjamo in smo zadovoljni. Zakaj ste tako posebni na tem področju pri obnovi, bom rekel, kulturne dediščine? Tako uspešni? Posebni, tudi zaradi materialov? Posebni smo zato, ker kulturna dediščina mora biti sanirana z enakimi materiali, tehnološko enakimi materiali, kot je bila izgrajena pred 100 ali 1000 let. Ne? In zdaj mi imamo ekvivalentne materiale, s katerimi lahko to kvaliteto dosegamo. Ne? In to je pomembno, zato delamo tudi na Siciliji, recimo, delamo v Avstriji, kakšen objekt, pred leti smo delali v Nemčiji celo. Drugač pa pri nas smo pa tudi ogromno naredili pomembnih, največjih stavb kulturne dediščine. Ne? Ste zanimivi v tem kontekstu, da tako rekoč 3 ste sodelavci v podjetju, ne? Ampak sodelujete pa pogodbeno z 30 zunanjimi. Ne? Mi smo trije, ampak vsak ima svoje področje in vsak ima zunanja podjetja sodelujoča. Recimo zadeva pa teče tako, jaz lahko govorim za našo enoto. Mi brez šolanja ne moremo z nobenim delati. Mi imamo šolanje v tej pisarni, ko sedimo. Evo, jaz imam velik ekran, v laboratoriju vam bom pol pokazal je praktični del in dokler zadeva ne gre testirano skozi tako, kot mora biti, da so vsi sodelujoči seznanjeni z materiale in tehnologijo, tako dolgo ne morejo za nami delati. Seveda govorimo o teh materialih, ki ste jih vi tudi dali kot inovacijo. Tako, ne, tako. Ne? Zato tako posebno pravzaprav vaše podjetje. Ja, zdaj niso same materiale, tu je tehnologija. Ne? Tehnologija, same materiale brez tehnologije, jih ne moreš znati uporabiti. Tako da mi tu se učimo materiale, njihove lastnosti, fiziko, kemijo, v laboratoriju, tam, ko boste videli, tam pa gre za praktično uporabo, ne? Praktično uporabo tehnologije.
Ste s krizo se vi niste soočali in niste niti vedeli, kaj je to kriza, glede na to, da mednarodno delujete, koliko vem. No, hvala Bogu, da je temu tako, kot ste rekel. Delno že, ne bi mogel reči, da zdaj čisto, da smo prišli čisto brez vsega. Ne? Zato, ker tudi država nima denarja. Mi pa delamo dosti državnih objektov. Ne? Kulturno-zgodovinski objekti so več ali manj državni. Ne? No, in tu se že pozna, ampak moram pa pohvaliti, da država še vseeno najde tukaj čas, pa denar, pa vse skupaj, da vendar nekaj skrbi za kulturno dedičino. Vendar ne dovolj, ne? Vendar ne dovolj. Recimo ta Viltoš, ko ga vsi poznamo blizu Maribora, ta Viltoš, vsi sprašujejo, kaj je z njim, samo ljudje ne vejo, da jaz ne morem vplivati na to, če ni denarja. Če ne bodo denarja dali. Kje se vidite v prihodnosti še za konec? Ja, še bolj uspešno, kot ste do zdaj bili? Jaz mislim, da bi težko rekel še bolj uspešno. Vsaj tako? Ja, vsaj tako, ker je vedno več konkurence, tehnologija, ta naša je kar sorazmerno težka. Tak, da, če bi ta trend šel naprej, ko smo zdaj delali do zdaj, bi bil jaz kar vesel. Vse nam nič ne manjka. Veliko sreče in veliko uspeha ja, še naprej. Ja, ja. Hvala. Tradicija mariborskega avtocentra Živčec na Studencih se prenaša že dve generaciji, konkretno od leta 1985. Gre za servis in popravilo vseh vozil, vulkanizerstvo in optiko. V podjetju delata brat in sestra in še trije delavci. Martin pa je v podjetju tako rekoč že od malih nog. Ja, jaz sem že od malih nog sodeloval, sicer smo bili prej na eni drugi lokaciji od leta 1985. Ampak sem že tudi, ko sem v šolo hodil, sem cele počitnice bil v delavnici, tako da sem nekako to skozi spremljal. Tudi oče me je skozi malo vpeljeval v te zadeve, da sem se nekako učil, ker nisem ravno hodil na avtomehansko šolo, tako da sem nekako osvojil te osnove avtomehanike že iz prakse, ven ne iz šole. Ne. Je to drugačna ne, zadeva, ko človek od malih nog spremlja, kaj oče počenja in tako dalje, kot pa če bi zdaj nekdo rekel, zdaj moraš prevzeti ti. Ne? Je drugače, nekako dobiš tudi veselje, ko vidiš, da ti je pač oče v tem, tudi sam nekako drugače to sprejmeš. Jaz sem tudi že, ko je še oče delal v Nemčiji, preden smo odprli svojo delavnico, tudi tam sem že kot otrok skozi deloval, ker smo pač je imel nekak te privilegije, da so lahko tudi otroci, ki so bili pač otroci zaposlenih, da so lahko nekak na servisu bili zraven marsikdaj in tudi tam sem že dobil to veselje in sem hodil v avte, iz avtov in tako dalje, tako da sem že res od malih nog to spremljal. Katerega leta ste pa potem vi prevzeli? Leta 2002. Leta 2002 sem jaz prevzel, oče je šel takrat v penzijo, tako da je... Od takrat dalje imam pa jaz oziroma nekaj časa še bilo sporedno, no, da smo pač ta prenos naredili, ne, od takrat dalje. Po navadi sinovi potem kakšne, bom rekel, novosti upeljajo z teh takrat ali je v bistvu kar kontinuirano šlo delo? Zdaj nekih bistvenih razlik sicer ni bilo, ampak ker sem ja že tudi leta prej sodeloval, sem že v štartu, ko je on odprl oziroma, ko smo prišli na to lokacijo, kjer smo danes, v bistvu sem takrat uveljavil neke novosti, tako sem takrat pripeljal neke določene znamke gum, ki so se začele prodajati, ki so bile pač malo poznane v Sloveniji takrat in smo nekako dobili zastopstvo tudi za te določene znamke. Pač prej tega oče ni imel, tako da potem smo začeli tudi z eno, smo bili pooblaščeni trgovec in serviser za enega japonskega proizvajalca. Tako da to so stvari, ki sem jih že takrat jaz peljal, ne, ki oče mogoče jih drugače ne bi. Ne. Ja. Delate družinsko, ne, sestra tudi deluje, ampak sicer pa vas je pet sodelavcev. Kako je s takšno ekipo? Treba jo je voditi. Ne. Ste, kakšen način vodenja recimo ste vi ubrali? Ja, jaz sem ubral nekaj, tako smo kar domači med sabo, moram reči, ni zdaj nekega strogega režima, nismo tu zdaj nekako, da bi zdaj pač en drugemu pomagamo.
Tako da jaz mislim, da smo zelo, zelo domač način dela izbrali. Ne? Tako da tudi sestra je tu, ona ima sicer bolj pisarniška dela, bolj te račune piše, take stvari. Jaz pa nekje v nabavi materiala, organizacije. Ne? Zdaj tu je precej dela, ker z organizacijo. Tako da je pač vedno zadostna zaloga, seveda materiala, gum, rezervnih delov. Pa seveda pol sta še tukaj dva mehanika pa vulkanizer, ne, ki tako, svoje tako. Upravljajo. Dva sta mehanika, pa en vulkanizer, se pa potem seveda sezonsko, jaz bi tako rekel, vsi znajo vse delati, ne, pri nas. Tako da sezonsko... Ko je navalna za vulkanizerska tako, dela, tako. To vemo, kdaj je, ne, ko se gume menjavajo. Ja, v tistih mesecih, ko so pač ta naval, potem seveda grejo mehaniki tudi tiste stvari delajo, ne, tako da si pomagajo en drugemu, pa mogoče v določenih mesecih, ko vulkanizer nima toliko dela, seveda on tudi dela na mehanskih stvarih, tako da se to imamo nekako tako, da si en drugemu pomagajo skozi. Kje se vidite v prihodnosti to isto, še kaj zraven? Ja, v prihodnosti bi rekel, zdaj, pač avtomobili se vozijo po cestah, seveda, ne, tako da vedno bo potrebna neka popravila, tako da mislim, da se ni bad za prihodnost servisnih delavnic. Mogoče pač bo zdaj z leti, ko prihajajo bolj ti električna vozila in tako dalje, se bo trebalo pač prilagoditi mogoče tej vrsti avtomobilov, sicer pa jaz mislim, da se kaj dosti ne bo spremenilo, ne, vsaj na kratek rok, ne. Hvala lepa in vso srečo še naprej, torej v družinskem podjetju. Ja, hvala tudi vam. Armando Buhinjak je mlad mariborski podjetnik, ki se je v podjetništvu kalil pri svojem očetu. Zdaj je stopil na svojo novo pot na področje ročne avtopralnice za vozila, pa tudi poliranja in kemičnega čiščenja vozil. Doma imamo družinsko podjetje, dejansko zdaj že teče temu podjetju 27. leto. Ne. Vse kakor je lažje. Na svoje, ne? Ja, jaz sem šel vseeno na svoje. Bom rekel, pričakoval sem, da bo v samem štartu vseeno malce lažje. Ne. Bova rekla, ko imaš doma, ne vem, očeta, mamo, ki so že tega posla otečeni, ne, točno vejo, na koga se obrniti, ne, je dosti bolj enostavno. Mi smo pa dejansko tukaj, kar se tiče tele naše delavnice, ročne avtopralnice, smo začeli iz same nule. Ne. Bomo rekli tak, da dejansko, če zavrti malo čas nazaj za slavega pol leta, je tukaj bilo eno, bolj kot ne, skladišče, do stropa, bova rekla, naloženo z kramo, po domače povedano. Odkot je sploh prišla podjetniška ideja, da se bote recimo ukvarjali točno s tem, kar smo že povedali? Bom rekel, to je že, bom rekel, iz mojega otroštva. Že kot tisti majhen otrok sem začel, bova rekla, doma čistiti očeto, mami, avto, da je vse to se lepo svetlo, potem so še kakšni sosedi videli, aha, poglej ga, fantka, kak je priden, kaj bi še ti mogoče nam, tak malo. Glavnem, ja, in s tem sem rastel. Te zadeve so me zanimale že tekom študija, med študijem sem se temu še zraven malo posvečal, pa sem potem si nabavil, ne vem, bova rekla, kakšno novo mažo, čistilo, krpo, mogoče stroj, in pa sem začel, ne. Bova rekla, s tem sem rastel, se razvijal, ne. V glavnem, v samem štartu zagotovo nisem sploh prav vedel, kaj počnem, ampak potem sem si nekako pridobil kilometrino. Rekla, kaj pa potem? Ampak to so pol prave stranke, ne? Ja, potem... To niso sorodniki znanci, ne? Tako, drži. Vsekakor je bilo, kak bi rekel, tisti prva stranka sploh, ko je sem prišla, zdaj kak sploh pristopiti ono do stranke, ko jo zanima, ne vem, cenovnega vidika, kaj boste vi točno s tem počeli, koliko časa to traja, ne, ker bova rekla, prej sem bil tega vaj, ne vem, če sem za teto, strica, karkoli počel. Niso tako bili radovedni. So rekli, gledaj, imaš čas, ne, ja. Imaš čas, tu pa zdaj seveda termini, tempo, ne, cene, kvaliteta, ne, čist, je kar, no. Je odziv tržišča zadovoljen, se zadovoljni z odzivom, ja, tržišča danes? Zadovoljen sem, bom rekel, zlasti sama pozicija tele delavnice je zelo, zelo, zelo dobra, kajti nahajamo se v poslovnem centru Koloniale, Tržaška cesta 39, se pravi, tu za nami je cirka 50 podjetij.
50 Aha, tako podjetij. Da ste vidni, dovolj reklame kot take ni potrebno. Nekaj me zanima, imate sodelavce, ne, ki vam občasno pomagajo, ne, kako je z njimi tako, potrebno delati? Ja, smo rekli, zdaj po 4 mesecih smo uspeli delo spraviti na nek nivo, da si lahko privoščimo, imamo sicer eno študentko, imamo tukaj pa še enega kolega, imamo, ki sicer dela preko podjemne pogodbe, trenutno še ga zaposliti ne moramo, ampak bomo rekli, rastemo. Ne? V 4 mestih smo že nek nivo smo dosegli, imamo že nek spekter svojih strank, zadovoljnih strank, tako da dejansko dogaja se, hvala Bogu. Ne? So odzivi strank taki, kot ste pričakovali? Danes, ko gledate, ste zadovoljni s tem, kar vam povedo? Tako, odzivi strank so zelo dobri, to pa zaradi tega, ker te stranke, ki so tukaj, širijo dober glas med ostale ljudi. Bom je rekel, to ena dobim, izmed najboljših reklam? Za moje pojme, eno izmed najboljših reklam. Kaj pa sami, kot sami podjetnik? Ne? Eno je imeti torej SP, treba je voditi finance in tako dalje. To pa je tisti del, ko ponavadi podjetniki nimajo preveč radi. Ne? Nujno zlo se temu reče. Tako, to je nujno zlo, tako da kar se financ tiče, moraš biti kar precej previden. Ne? Bomo rekli, neki tedenski izkupički so, zdaj pač nekdo si jih pospravi enostavno v žep, namesto na položi na banko, kamor je tudi namenjeno. In potem je situacija takšna, kot je, marsikdo potone. Ne? Ja. Tukaj pa moraš, se pravi, previdno s financami, točno je treba vedeti, delavec stane toliko, rova toliko, najmina toliko. In potem, to treba odšteti. Ja, kje se vidite v prihodnosti? Kje se vidimo v prihodnosti? Vsekakor imamo v prihodnosti še ene ideje v ozadju, nadgradnjo celotne zgodbe. Mogoče o njej zdaj ne bi ravno razpravljal, je pa so takšni, bom rekel, načrti za prihodnost so. Se pravi, stagnirali ne bomo, ne? Bomo se še razvijali naprej. Hvala lepa in vso srečo. Najlepša hvala tudi vam za vaš čas. Nasvidenje do prihodnič. Bodite podjetni, kreativni in inovativni.